Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Kaj bi mi brez antikomunistke? Uporabnica Twitterja, ki zase pravi, da je ime Anica in je zvesta članica SDS ter se predstavlja kot antikomunistka, nam je končno pojasnila, kaj je Janez Janša počel v Zvezi komunistov Slovenije. Vohunil je za pokojnega Jožeta Pučnika. Mimo grede pa še, da je poljsko mesto Gdansk na Škotskem in da je Janša tam imel odličen govor. Pa pravijo, da Janša ne bo več vodil nobene vlade. S takimi zvestimi člani, kot je naša antikomunistka Anica, jih bo še veliko. Sedaj pa se lotimo 31. oddaje jubilejne 5. sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentari še bolj. Danes bomo za vas komentirali, zakaj ne obvladamo epidemije. Po zmagi nad COVID-19 lanskega junija epidemija še kar traja. Zakaj? Se še spomnite srčne ekipe, ki je pred COVID-om reševala Slovenijo? To fotografijo je na družbenem omrežju 3. junija lani objavil predsednik vlade. No, danes jo ta ekipa Slovenija namreč še vedno rešuje. Ne sicer v čisto enaki sestavi in kot kaže nič bolj uspešno. Ja, karma je hudič, pravijo, ampak zakaj dejansko ne obvladamo epidemije, nam bosta pomagala razvozlati naša stalna komentatorja, dr. Igor Lukšič in magister Sebastijan Jeretič. Dobrodošla. Dobar večer. Igor, če mogoče midva začneva, če bi ti ta hip imel odgovornost v boju z epidemijo oziroma z virusom, kakšno bi bilo tvoje osnovno sporočilo? Smo zdaj tik pred ciljem, nam manjka sam še en zadnji napor, da dokončno pač premagamo ta virus, to bolezen, ali misliš, da nas čaka še kar neki zaprek, preden pridemo do tega cilja, ki si ga seveda vsi, po moje, že zdaj pa res zelo želimo? Stalin je enkrat rekel, mi na horizonte komunizma, spravo, mi smo na horizontu komunizma. In potem so Radio Erevan vprašali, kaj je to pravzaprav rekel. In Radio Erevan pogleda vse možne slovarje in enciklopedije in ugotovi, da je horizont tista točka na obzorju, ki bolj, ko se ji približujemo, bolj se nam oddaljuje. To se mi zdi, da je tudi zdaj ta situacija naša, bolj, ko se približujemo zmagi nad virusom, bolj se nam ta oddaljuje. Zakaj se mi zdi? Zaradi tega, ker je ta svet, ne samo Slovenija, konceptualno narobe zastavil zgodbo. Zastavil je, kot da je to premagljivo na način prejšnjih epidemij, da je to ogrožujoče na način prejšnjih groznih epidemij, zlasti španske gripe 1918, pa recimo kuge iz 16. stoletja. Ampak ta situacija je povsem nova, bistveno novejša, kot si mi smo do zdaj priznali. In zato je tudi cel svet zelo zbegan in zmeden. Nova je zaradi tega, ker je razporeditev svetovnih političnih sil drugačna. Stare politične sile v nacionalnih državah se pa bijejo in bijejo bitko na način, ki je glihkar bil v igri. Meni se kaže ta bitka kot bistveno večja, širša, pomembnejša, zato, ker bo sledilo po tej bitki. Spremembe v tem svetu bojo bistveno večje v načinih obnašanja, v razumevanju svobode, v razumevanju tega, kaj je plan, kaj ni plan, kaj je vloga vlade, kaj je vloga skupnosti, kaj je vloga posameznika. In mi enostavno se tega ne lotevamo, po mojem mnenju, na tak način, da gre za dolgoročne, globoke konsekvence, ampak se pogovarjamo, kot da je problem v tem in onem tvitu, kot da je problem v tem in onem ukrepu. Čudimo se, zakaj ta ukrep ne prime, zakaj on ukrep ne prime. Gledamo, kaj je pravzaprav s tem testiranjem, ker to testiranje je prineslo čisto poseben pogled na to, kaj je pravzaprav bolezen. Zdaj s testom ugotavljamo bolezen in določamo, kam kdo gre in tako naprej. Skratka, mislim, da so stvari bistveno globje in to na nek način čutimo. Nas je po eni strani strah, eni mislijo, da imajo rešitve in jih vsak dan meče na mizo. Ampak jaz bi tle bil bolj previden in če se pogovarjamo o
teh dveh letih COVID krize z tem, kaj smo imeli na razpolago recimo v tej civilizaciji že vezano na pandemije in epidemije, potem se mi zdi, da bilo dobro, da saj tisti, ki smo plačani za to, se pravi, da gledamo dolgoročno na te stvari, se tudi tako lotimo stvari. Sebastian, kaj je recimo posebnost, če je kakšna posebnost te naše slovenske situacije? Ne? Ker to, kar je rekel Igor, recimo cel svet se spopada s tem virusom, ampak včasih dobimo občutek, da v Sloveniji imamo pa neko predstavo, da pri nas je pa to vse drugače, posebno in ne vem kaj. Kako bi ti to ocenjeval? Ja, smo mi res tako posebni, ali v bistvu smo del nekega splošnega trenda in pač plavamo s tokom bolj ali manj uspešno, tako kot vsi ostali? Jaz mislim, da nismo čisto nič posebni, ampak kot si rekel, del nekega svetovnega trenda. Če pogledamo slovensko situacijo, mi smo med Romunijo in Nemčijo in tudi naši rezultati so nekje med nemškimi in romunskimi. Ne? Jaz tle strinjam z Igorjem, da sedanje generacije politikov, pa tudi čist državljanov, niso bile pripravljene na nekaj takega v svetu, ki se res globalno spreminja. Naša družba, naš način življenja, tehnologija, način komuniciranja, vse se je nekako lomilo in potem nas je usekala ta epidemija. Recimo, videli smo, da smo prvi val odlično obvladali. Slovenija je bila v prvem valu ena najboljših držav po rezultatih in to zaradi tega, ker smo se prestrašili. Vsaj generacije od moje na vzgor, ko so videli tisti večer na isti sliki Janšo in Kacina, smo stali mirno pred televizijo in smo se tisti prvih nekaj tednov, mesec, dva dejansko iz strahu držali nekih osnovnih pravil. In bistveno je bilo ravno to, ker vse, kar počne politika, zdravstvena stroka, mediji, vsi mi, ki javno komuniciramo, je usmerjeno na eno samo točko in to je vedenje ljudi. Z vsemi ukrepi, z vsem komuniciranjem se skuša vplivati na vedenje ljudi in v tistem prvem valu se je to uspešno doseglo, potem se je pa stvar popolnoma zlomila in mogoče specifika slovenske situacije je najprej popolna politična vojna, neko čudno razmerje recimo med vlado in pravosodjem, odločitve ustavnega sodišča, ki niso posegle v momentu, ko bi to imelo nek realen učinek, torej v momentu, ko so neki ukrepi delovali, ampak nekaj mesecev zatem, ko da so si hoteli najprej pokriti hrbe, da ne bi vplivali na epidemijo, na rezultate epidemije, seveda se pa ta odločitev vleče v današnji dan. Ne? Te dni so mediji recimo precej špekulirali o novem lockdownu, čeprav sploh ni bilo razprave o tem, ampak tu se postavi vprašanje, kaj bi prinesel en lockdown? Ker če je dejansko v centru vseh ukrepov vedenje ljudi, jaz sem prepričan, da tisti, ki se danes ne držijo pravil, se tudi lockdowna ne bi držali. Če ne drugega, že zaradi prepričanja, da bo prišlo ustavno sodišče, ki bo razveljavilo vse globe in zaradi tega ni vpliva recimo na to vedenje ljudi. Ne? In vse, kar nam preostane, je delovati drug na drugega, mogoče skušati zdaj na mesto politike, televizije in vseh drugih vplivati na svoje prijatelje in znance, pa ne mislim zdaj tle, ne vem, da se jih prepričuje v cepljenje, ki je najbolj izpostavljeno, ampak da jih skušamo prepričati v tiste elementarne korake previdnosti. Ne, torej, držite distanco, razkužujte si roke, noste masko, ne hodite v zaprte prostore, v katerih je gužva in ni zraka. Torej, take popolnoma elementarne korake, ki zmanjšajo tveganje za to okužbo. Ne. In, torej, specifika slovenske situacije je mogoče prehud politični boj v drugih državah, ni videti take vojne med vlado in opozicijo, sicer pa smo del nekega splošnega trenda in tudi naše številke, če pogledamo na nekem obdobju celoletnem, so potem ponavadi v nekem povprečju. Ne? Mi se vedno zapičimo v eno statistiko trenutnega obdobja in o tistem govorimo, čez par mesecev, ko začnejo druge države recimo dosegati podobne številke, kot jih mi dosegamo predtem, pa že pozabimo na to, da je treba na celoletni ravni nekako gledati na zadeve. Ne? Recimo, mi smo, pri nas se je govorilo, da imamo najdlje zaprte šole,
Potem so se pokazali podatki, da smo bili ena od držav, ki je imela najkrajši čas zaprte šole. Ne? Tako da ena zadeva je, da smo zagledani sami vase, samo to slovensko situacijo ali pa samo našo osebno situacijo vidimo, ne znamo pogledati, da se to dogaja celemu svetu, še manj pa znamo pogledati to, kar je Igor izpostavil, da se svet temeljito spreminja. Uh-huh. Igor, se mi zdi, da Sebastian dal z eno zanimivo izhodišče, ko rekel, da je vsi ukrepi, vse je nastavljeno na vplivanje na vedenje ljudi. Ne? Pa me zdaj zanima, zdaj, ko praktično nimamo več teh klasičnih kolektivnih identitet, ampak je ta čisti individualizem, a se sploh da po tvoje tako na vedenje ljudi vplivati na tak način, da bi lahko to preneslo neke zadovoljive rezultate? Jaz mislim, da modelov vplivanja nimamo dobrih, da so ti modeli vplivanja neka mešanca prestraševanja, enega paternalističnega pametovanja, ne, kako, kaj, delitev na svetu. In vmes se nam je zgodila razpršitev teh razno raznih možnosti, kjer lahko vsak na svete deli in ni neke hierarhije, ki bi bila utrjena. Ne? Ta hierarhija bi pomenila, da imaš ti vnaprejšnje zaupanje, da je preverjena, da tisti, ki na konci izreka neko napotilo ali pa spele nek ukrep, da uživa tako visoko stopno legitimnosti, da temu vsaj en del populacije sledi, praviloma recimo večinski. Mi smo to v zadnjih časih razgradili, govorim o celem svetu, ne samo o Sloveniji. In potem v pomankanju tega si nekateri posamezniki, ki pač tega ne dojamejo z pozicije razno raznih funkcij, poskušajo z ponavljanjem ali pa z pritikanjem nekih žalitev, ne, obsojanjem, iskanjem krivca in tako naprej, nadomestiti ta primankljaj. Se pravi, mi smo razgradili neko strukturo, tudi politično, strukturo, ki je gradila en star način zaupanja in zdaj nimamo nekih novih sistemov, prijemov, kako bi se tega lotili. Ja. Predlagam, da tukaj ne postavimo vejico, Igor, pa nadaljujemo po oglasih, tako da ne nam uiti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, zakaj v Sloveniji ne obvladamo epidemije. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Igor Lukšič in Sebastian Jeretič. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj v Sloveniji ne obvladamo epidemije. Igor, predno smo šli na oglase, sem te prekinil, pa zdaj izkoriščam to priložnost za podoprašanje. Ne? Govoril si o tem, kako nimamo pravih teh mehanizmov za vplivanje na vedenje ljudi. Pa me zdaj zanima, a je del problema po tvoje tudi to, da smo mi nekako naprej se odločili, na kak način pa na katere družbene skupine se da pritisniti, ne? Da smo pač vzeli ta star pojmovni aparat, ki vidimo, da ne sam zdaj med epidemijo, ampak tudi na drugih področjih družbenega življenja je čedalj manj učinkovit oziroma natančen. Ja, gotovo. Ne? Tle se mi zdi, preveč teh starih prijemov smo ujeli. To kaže, ne, da se je celotna družboslovna znanost preveč ujela v neke tehnike vladanja in menedžeriranja, en del dela za pač kapitalske interese, en del za te strogo politična preštevanja, medtem ko ne razume pa dobro, kaj se je zgodilo v zadnjih 20 letih s posameznikom in z njegovo umeščenostjo v družbeno situacijo, v kaj pravzaprav ta posameznik še zaupa, koliko je trden, koliko imamo tu sploh baze za ljudi, da se rekrutirajo na odgovorne pozicije, kjer bojo lahko presojali na nov način, da bojo dejansko novo situacijo razumeli kot novo, ne pa, da bojo neke stare vzorce drsali. In to se mi zdi, da je ena velika odgovornost družboslovja, ki se je pustilo instrumentalizirati do zdaj. In zdaj seveda tudi, da opravi nek razmislek, da glave skupaj in naredi nekaj, ker
Od politike ne moreš pričakovati nič drugega kot to, kar je intelektualni potencial sposoben od sebe dati. In govorim spet o svetovnem potencialu, ne govorim samo o Sloveniji. V Sloveniji smo bitak pač neka žepna državca, ki nekako caplamo, za vsem skupaj poskušamo gor in dol nekaj narediti. In to gotovo imamo ene probleme. Je pa to, kar je Sebastian prej rekel, ne, recimo ravno ta finta s Kacinom, ne, kakor zdaj bomo pa na isti način se lotili kot reakcija proti vojni, oziroma v vojni situaciji proti enemu nasprotniku ali celo sovražniku, da je ta prijem pokazal, da razmišljamo o nečem ali pa o kategorijalnem aparatu izpred 30-ih let. Ne. In to nismo naredili. Le, Kacin je pa še naprej bil vlečen v zgodbo in na nobeni točki ni odigral to, kar bi moral. Ne. On bi moral najprej dobiti eno resno ekipo, ki bi premislila, kaj se pravzaprav dogaja. Zlasti potem, recimo, ko se je pokazalo, da je začela situacija. Hočeš reči, da bi on moral biti komunikator, ne pa tist, ki recimo sprejema odločitve ali pa vpliva na sprejemanje odločitve? Ja, predvsem bi moral imeti ene resne ljudi, ki bi bili pripravljeni si postaviti vprašanja, zakaj pravzaprav tle gre. Ne, tle so pa večina ljudi, ki so se rekrutirali, pa so bili rekrutirani, so vsi že vedeli, zakaj gre in so samo mogli druge prisiliti in jim dopovedati, naj se tako in tako obnašajo. In naša tragika je, da po dveh letih mi še zmeri na tak način se te krize lotevamo. Ja. Zdaj, Sebastian, ko govorimo o komuniciranju, ne, ti se praktično celo karijero se ukvarjaš s področjem komuniciranja. Zdaj, dostkrat slišimo v Sloveniji, ne, če bi se tako komuniciralo, bi bilo pa drugače, ali pa če bi nekdo drug komuniciral, bi bilo pa drugače. Zdaj, ampak vidimo tudi po svetu, ne, na razne načine komunicirajo, pa nekaj dost drugače. Koliko je zdaj po tvoje res odvisno od tega komuniciranja? Je znotri komuniciranje kaj, kar bi se dal zdaj na podlagi izkušenj drugače speljati? Ali je v bistvu to še samo ena dimna zavesa, v bistvu neka libi, ki ga sami sebi dajemo, zato, ker pač si ne znamo razložiti, da smo v situaciji, ki je v bistvu na nek način neobvladana. Kot si rekel, povsod je enako. Tudi druge države niso bile zdaj neke velikanske zgodbe uspehu. So momenti posameznih držav, ko jim gre dobro, potem pa tudi tam lahko kaj klecnejo. Ne? Jasno je, vedno bi se dalo boljše komunicirati in tudi vlada bi lahko boljše komunicirala. Ampak treba je razumeti tudi dane razmere. Ne? Preko sem omenil Kacina, jaz sem prepričan, da smo prvi val ravno zaradi njega tako dobro šli skozi. Ker je samo zaradi njegove figure, njegovega pristopa. Potem bi se pa morala zadeva spremeniti, ko se je začelo lomiti, ko so začeli mediji in opozicija razbijati situacijo, ko so začeli torej ustvarjati dvom v javnosti, bi bilo nujno narediti temeljito spremembo. Ne? Machiavelli je lepo napisal, da je največja odlika vladarja, ko se zna odpovedati orodju, ki učinkovito deluje. Torej, ko ti veš, da nekaj si super naredil, naslednjič pa prepoznaš, da je situacija popolnoma drugačna in da bi jo bilo treba spremeniti. Ne? Zdaj pa, zakaj se pa ni prišlo do nekih recimo sprememb ritma? Zato, ker ljudje, ki so delali od prvega dneva dalje, s Kacinom, z vsemi zdravniki vred, so od jutra do večera delali. In oni niso imeli časa za razmislek o strateškem prelomu, o pogledu naprej. Še posebej mi ne razumem očitke, komunicira politika, ne pa stroka. Vsak dan vidimo zdravnike, zdravnice na televiziji, ki govorijo o temu. In jih vidimo, da pridejo izmučene iz bolnice, torej da delajo od jutra do večera, se nimajo časa niti poštimati, se jih postavi pred kamero in se jim da še to dodatno breme. Ne? Danes sem se ravno pogovarjal s kolegi, recimo, nihče od teh zdravnikov ni opravil za nekega posebnega treninga javnega nastopanja. Ne? Ampak to spet ne zato, ker bi bila to, ne vem, napaka vlade, ker ni pomislila na to, ampak ker enostavno ni časa, ker so to ljudje, ki delajo od jutra do večera. In problem je v tem, da imamo enostavno preozko ekipo, da se torej ni, da si ne more nobena vlada v taki situaciji, ko je, privoščiti, da bi dala 100 ljudi v neko sobo in rekla, glej, vi pa razmišljajte, kaj bomo delali čez mesec ali dva. Ne? Če se spomneš one filme, ko so bile težave v vesolju, pa NASA spravi 100 znanstvenikov v en prostor, najte rešitev, recimo, za neko zadevo. Ne? In enostavno ni bilo tiste backup ekipe, ki bi bila razbremenjena dnevnega dela in ki bi lahko gledala v luft in dobila neko genialno
idejo, recimo. Ne? Kar se pa tiče komuniciranja, izjemno težko je seveda komunicirati v današnjem času in v tej situaciji, ki jo je Igor opisoval. Jaz sicer ne maram izraza neoliberalizem, ker mislim, da je brez veze obremenjen z številnimi spolitiziranimi vidiki, ne? Ampak nedvomno je današnja družba razdrobljena, razmerja moči, razmerja načini komuniciranja, tehnologija je precej drugačna od tega, kar smo imeli, ne vem, pred 20-timi, 30-timi leti in edini profesionalni marketing, ki se je znašel v tej novi situaciji, temelji nekako na mikrotargetingu. To pomeni, da ni ene komunikacije, ki bi uspela celotno družbo prepričati, ampak bi enostavno morali imeti po 10 ločenih kampanj za različne segmente družbe. Ne? Ampak spet, to terja najprej čas za analizo, pripravo in ekipa, ki trenutno vlada, enostavno nima časa za to, da bi poleg rednega dela razmišljala tudi o tem, da se svet globalno spreminja in da je treba nekaj povsem drugačnega narediti. Ne? Ker poleg boja z epidemijo poteka vsakodnevni boj z opozicijo in vsakodnevni boj z določenimi ljudmi v državnih aparatih, ki izvajajo sabotaže ali pa enostavno vodijo svoj politični boj skozi pozicije, ki jih zasedejo v različnih institucijah. Ne? In tako da spet edina specifika slovenske situacije v tem sicer globalnem problemu je ta, da imamo res krval politični boj v času epidemije. Igor, prej je Sebastian rekel, da smo nekje med Romunijo pa Nemčijo, ne, pa ker romunsko ne znam, bi se sposodil nemško besedo Stichwort. Ne, se pravi, ena izmed ključnih besed v tej epidemiji, poleg recimo komuniciranja, tudi zaupanje. Ne. Kaj ti recimo praviš o tem zaupanju? Jaz se spomnim na začetku, ko je pač prišla vlada Janeza Janše praktično na predvečer začetka epidemije, je bilo to zaupanje zelo veliko, zdaj je to zaupanje nizko, vemo, vsaka slovenska vlada skozi čas zgubila zaupanje in na koncu ga ima najmanj, ne? Ampak vseeno me zanima, ti misliš, da je problem znotraj boja proti epidemiji tudi to vprašanje zaupanja in če ja, kak način to preseči oziroma kje se to kaže? Je en zaupanje in komuniciranje, ampak oboje je vezano na nek strateški načrt, ki bi ga morala imeti Slovenija. To seveda ni problem samo te vlade, ni problem samo teh strank, ki so v parlamentu, ne samo teh, ki so v vladi, ampak vseh. Je problem tudi Slovenije kot celote in tega intelektualnega potencijala, ki se ne ukvarja s premišljanjem tega, kakšne so naše naloge zdaj pred to državo, kakšne so naloge pred to slovensko družbo in pred, če hočete, tudi slovenskim narodom. Kam pravzaprav mi hočemo iti? Kam gremo? In če bi mi to na nek način zaangažirali glavne akterje, mislece, ne vem kaj, da bi se s tem ukvarjali, ne? Mi imamo tle Žižka, on se ukvarja z nekimi svetovnimi problemi, noben ga ni upotegnil ali pa dolarja v premišljanje o tem, kaj so državo. In potem ga novinari ali pa za te dnevno politične zgodbe pred volitvami cufajo za rokav, da se nekaj opredeljuje, medtem ko kakšno dolgoročno zgodbo pa teh velikih glav noben ne angažira. In seveda potem vsakokratna vlada je potopljena v te dnevno politične bitke, ki jih mora bojevati. In te bitke so zato tako boleče, ker nobeden ne ponudi enega dolgoročnega izhoda. Namreč, mi se potem vsak dan pogovarjamo o tem, kot da bo jutr s pravim ukrepom in s pravo komunikacijo, da bo jutr konc krize in da bojo te številke padle, bolnice bojo prazne in bomo živeli neko idilično življenje. To je pač predstava, ki jo ima nepolitičen, apolitičen ali celo protipolitičen narod o samo sebi. Zadeve niso tako na tak način rešljive. Ampak mi zahtevamo in od nas, od naše politike, in od naših zdravnikov, in od ne vem koga, od vseh teh zunanjih akterjev, ker mi sami sebe nimamo za akterja, vsak po sebi, ne, ampak samo naslavlja tiste, ki so kao, ki naj bi bili za to pristojni. In to je eno veliko šolanje, ne, eno veliko šolanje v tem, kar si rekel, v zaupanju, v neke dolgoročnejše cilje, ne.
Tega mi enostavno nismo še jemali. Mi smo imeli en velik dolgoročni cilj obramba slovenskega jezika in smo mislili, da s tem, ko bomo obranili slovenski jezik, bomo obranili vse, kar rabimo. In mi zdaj še zmeraj samo slovenski jezik branimo. Kaj več pa... Pravico da obstoja, ne? V bistvu. Ja, kaj več pa nekako ne uspemo razviti, ne? In to, kar je obetalo pred 30 leti in ta erupcija in pričakovanja, to je kar počas nekako ponikalno. Zdaj imamo po 30 letih tle čisto ene nove generacije, stare nam ponujajo stare vzorce, ne? Se noče umakniti, zdi se jim, da so poklicane, da rešujejo situacijo, se javljajo, ponujajo volivni sistem, ki je propadel že trikrat, recimo ponujajo neke predrugačenje strankarskega sistema ali ukinitev strankarskega sistema po vzoru, niti ne po vzoru Kardelja. Kardelj imel domišljeno varianto. Tista varianta je nek način funkcionirala. Oni ponujajo v strankarski demokraciji nestrankarske situacije. Ja. Ne? Tako da imaš le en generacijski boj ali pa en generacijski nesporazum, ne, ki v Sloveniji vlada. In ta starejša generacija enostavno ne pusti prostora, da bi se mlajša politično postavila. Politično postavila pa pomeni, da bi sama začela razvijati neko dolgoročno vizijo te Slovenije in tudi svoje vloge. In to se mi zdi zanimivo, kar si rekel, ne? Ker je ravno danes se predsednik republike sestavil z vodstvom dijaške organizacije Slovenije, o čemer nas je obvestil kje druge kot na Instagramu, ne? In odspot je napisal verjetno hudomušno, ampak mogoče pa vse en za premislek, da edino, kar ga je zmotilo, pohvalo jih je, ko so pametno razmišljali tako, ampak edino, kar ga je zmotilo, je to, ko so mu rekli, da njegova generacija, gospod predsednik, pa tega ne razume, ne? In je rekel, tega nismo dali v zapisnik, ampak očitno Igor bi morali dati v zapisnik. Sebastian, posledica zaupanja je verjetno tudi nek dogovor, družbeni dogovor ali pa drug dogovor, da pač nekaj, kar se dogovorimo, se bomo tega držali, bomo to speljali. Ne? Zdaj, če dam en banalen primer, mi pred fuzbal tekmo se zmerom dogovorimo, da se ne bomo ukvarjali sodniki, pa da se ne bomo pustili sprovocirati. Ampak po 5 minutah, ne, so vsi sprovocirani in vsi se ukvarjamo sodniki celo tekmo. Zdaj, a je sploh možno v takih situacijah, kot je tja, kjer so stvari izven naših rok, so tudi neki svetovni trendi, na katere mi nimamo vpliva, pač računati, da bomo z nekim dogovorom lahko pri nas prišli do cilja? Ne samo pri nas, tudi drugod. No, spet se vračam na to, kar je Igor uvodoma povedal. Spet, svet se temeljito spreminja in v času, ko so bile dosti bolj monolitne družbe, ko je obstajala neka avtoriteta, je bilo seveda dosti lažje delovati. Ne? V Sloveniji ni več nobenih avtoritet, na nobenem področju. Mi smo začeli v 90-ih letih sesuvati najprej moralne avtoritete. Se je vodila gonja proti Rimokatoliški cerkvi, potem se je sesulo odvetnike, ki so bili pokvarjeni, menedžerje, ki so bili pokvarjeni. Potem se je z raznimi aferami, ki so bile čisto brezvezne, začelo sesuvati profesorje, češ da si neke dodatke, ki jim ne pripada, torej izplačujejo in tako dalje. Mi smo dejansko šli ena po ena sesuvati vse avtoritete v družbi in danes se čudimo, da ljudje verjamejo tistemu, kar že itak verjamejo v štartu in potem na Facebooku iščejo odgovore za neke rešitve. Recimo, mogoče malo bizarno zgleda, v Italiji, v Trstu se je začela peticija za spoštovanje znanosti. Torej, ljudje so začeli zbirati podpise, dejmo spoštovati znanost. Nekaj, kar bi se zdelo dejansko Monty Pythonovsko pred kakimi 20 leti, je pa danes povsem utemeljeno. Ne, zaradi tega spremenjenega sveta. In zato je tukaj problem, kako v tej razpršeni družbi delovati in kako delovati še v pogojih dodatne politične vojne, ki jo imamo. Ne. Zdaj, Igor, kakorkoli obračamo zdravstveni sistem, zdravstvo je tukaj vključeno, ne, pač v boju proti tej epidemiji na različne načine ali pa nosi velik del bremena. Zdaj, vemo, ne, naš zdravstveni sistem že pred epidemijo nekako ni sfolgal, nismo zadovoljni z njim, kar naprej iščemo neke rešitve, kako bi se ga dal popraviti, veliko denarja v to damo, pa nismo zadovoljni s tem, kakšne rezultate ven dobimo. Koliko ti recimo misliš, da je tudi aktualno stanje našega zdravstvenega sistema problem znotraj te epidemije, ja ali ne, in pa ali je vse en ta epidemija priložnost za nekatere stvari pa mogoče zdaj spremenimo, ki jih drugač ne bi mogli? Jaz sem ta zdravstveni sistem spremljal, ker je žena študirala medicino in potem zdravnica, sem recimo malo po teh krogih gibal, z tega stališča to
malo, kakor poznamo, drugače seveda ne prav v detajle. Ampak zdravniki so že tam v začetku 90-ih let govorili, da se bo zdravstveni sistem zdaj sesul, v pol leta. Uh-huh. Se spomnim, ki je bil minister Voljč od leta 90 do 94, ali celo 6, ne vem, nekaj skratka prve 4 leta, yeah. Dve pa potem še dve, je rekel, z meni se je zdelo pomembno, da se nič ne naredi, ker stvari dobro funkcionirajo. Uh-huh. Potem so bili ministri, ki so bili zelo aktivni, se spomnimo, pa so avstralski model ugriza aligatorja prinesel v slovenski sistem od leta 2000 do 2004, ne. In so pač razturavali in ne vem, kaj vse počeli, ampak so naredili kar precej škode v tem sistemu. Tako da ta zdravstveni sistem v vsakem primeru, kot jaz vidim, funkcionira. Je seveda ogromno kritik, ogromno je gotovo še prostora o tem, se spomnim, je tudi v vladi, dva ministra sta bila takrat, ko sem jaz ministroval in sta poročala o tem, kje je še ogromno prostora in pri nabavah in kjerkoli. Ampak v osnovi, ne, zdravstvena oskrba funkcionira. Seveda ljudje, ki so bolni in so v čakalni vrsti in pa zlasti tisti, ki imajo slabe prognoze, jih mori. To je pač čist človeška zgodba. Tako, če gledamo strani za denar, pri teh virih, ki jih imamo na razpolago, pri vsem tem, funkcionira dobro. Mm-hmm. Če lahko dodam tlele, ne? Ja, povej. Naše zdravstvo funkcionira dobro predvsem zaradi srčnosti ljudi, ki delajo v zdravstvenem sistemu in jaz se strinjam z Igorjem. Tle, če gledamo primerjalno, imamo zelo kvalitetno zdravstveno oskrbo, mm-hmm. ampak še pa organizacija, procesi in tako dalje. Torej še pa tisto, kar je nezdravstvena stroka in ki bi jo bilo treba spustiti v zdravstvo, da uredi določene zadeve. Tako da imamo nogometno reprezentanco, ki igra brez kopačk, ampak igra zelo, zelo srčno. Ne? Mm-hmm. In dejansko poka po šivih zdaj predvsem zaradi tega, ker so pa ljudje že izmučeni, ker je ta epidemija dejansko izmučila zdravstvene delavce. In v pogojih katastrofalne organizacije, mi sploh podatkov, analitike, nimamo. Prvi dan epidemije so ljudje na pola H3 z roko, telefonom seštevali, kakšno opremo sploh imajo naše bolnice in še vedno se seveda ni uredila informatizacija, ker se ne more sproti z vsemi drugimi zadevami, ki dnevno obremenjujejo ljudi. Ne? Ampak tisto, kar je držalo naše zdravstvo pri življenju, torej srčnost zdravstvenih delavcev, je zdaj počasi že počasi izgublja sapo. Ne? In nam dejansko zaradi tega pritiska na bolnico zaradi COVID-a počasi padajo tisti, ki to zdravstvo držijo gor. Mm-hmm. Še zadnjo temo bi rad odprl z vama in sicer še zmerom, ne, po dveh letih, ali pa zdaj bo hmalo, bo že dve leti, kar pa tri, mislim, nekaj mesecev je do tega, da bo dve leti, kar se soočamo s to epidemijo. Imamo en dobršen del populacije, ne samo pri nas, tudi druge po svetu, da se ne bomo spet ponavljali okrog tega, ki ne verjame sploh, da virus obstaja, ne verjame, da je tle kakšna bolezen, pravi, da so cepiva samo škodljiva in tako naprej. Ne. In zdaj me zanima, ta dialog, je to sploh možen, je sploh učinkovit, smiseln s temi ljudmi, ki pač na tak način razmišljajo, ne, in drugim delom populacije, ki mogoče razmišlja pa ravno obratno, bo to dolgoročen problem tudi potem, ko epidemije več ne bo, se moramo pač pripraviti na to, da bomo zdaj imeli ločena stališča in to diametralno nasprotna, ne samo recimo do partizanov in domobrancev, kakor smo bili do zdaj navajeni, ampak tudi do nekih čist takih, kako bi rekel, vsakdanjih stvari. Ja, ta bitka o tem, kaj je res, kaj ni res, teče itak skos v civilizaciji. Mm-hmm. Ne? In pač zmagujejo neka večinska prepričanja, ki niso nujno v civilizaciji prinesla do kakšnih velikih napredkov, ampak lahko tudi kakšen korak nazaj smo kdaj šli. Zdaj, kar je razlika, je ta, da smo mi v pol javni prostor ali pa včasih celo v javni prostor spustili ali pa smo vstopili noter kar vsi, ne, uh-huh. nekvalificirani. Včasih je bil javni prostor rezerviran za tiste, ki so nekaj vedeli in so se o tem pogovarjali. Ravno zdaj sem gledal na oddajo Dunaj tam okrog leta 1900. Ne. Ljudje so se učili v kavarnah,
Ampak v kavarne so šli samo pač neki inteligenti in so se tam informirali o tem, kaj počnejo, in druge so učili o tem. Mm-hmm. Se pravi, niso toliko knjig brali, ampak so se tam učili. To je bil en poseben sloj, ki je potem tudi to javno življenje gor držal. Medtem ko navadna raja je bila po tovarnah industrijskih in ni bila upoklicana v to javnost. Mm-hmm. Mi bi radi, ne, zdaj kvalificirano javnost, ampak hkrati bi pa radi imeli te visoke demokratične standarde, kjer lahko vsak pove in vsak glas mora biti slišan. In zdaj seveda, če ti pustiš vsak glas, vsak pove svoje mnenje in zdaj mnenje na mnenje, zakaj ti meni ne odgovarjaš, ti mi zdaj pa to razloži, kar sem jaz včeraj slišal, in ti imaš zdaj upravka z eno partikularno izkušnjo, mm-hmm. ki naj bi jo kot nek akademik razlagal vsak dan na čist različnih ravneh. In tega mi v civilizaciji, tega dialoga, mi ne znamo voditi. Ne. In zdaj seveda reakcija vsakega intelektualca je bešti s budalo, mm-hmm. ne. On pa ne razume. On ne razume, kaj on se, je samo užaljen. Ne. On ne razume, da gre tle za različne ravni percepcije zadeve. Mm-hmm. In tle, seveda, to je ena od teh zadev, po moje, ki bo iz te epidemije išla, pa ne samo zaradi epidemije, ampak zaradi razvoja vseh teh komunikacijskih tehnik in kanalov. Tako da, med drugim jaz tudi zato hodim v to oddajo. Ok, super. Sebastian, evo, še 2 minute imamo, še zaključna beseda s tvoje strani. Naši možgani so narejeni tako, da predvsem iščemo potrditev za naše prepričanja. Mm-hmm. Ker ko potrdimo naše prepričanje, eksplodira dobra kemija v možganih in se imamo fajn. Ko nam nekdo v faco pove, da smo bumbari, da nimamo prav, nas to seveda zaboli. Ne? V preteklosti, kot je rekel Igor, so obstajale avtoritete, so obstajali ljudje, ki so v javnem diskurzu imeli nekaj za sabo. In se jih je že zaradi tega spoštovalo, poslušalo in je tudi manj bolelo, ker je pač veliki znanstvenik ali pa nekdo razložil nekomu. Ne? Danes tega več ni. Danes ni velikih avtoritet, ampak je, kot je rekel Igor, vsakdo, ki ima 2 minuti časa, najde potrditev za svoje prepričanje. Če tega ne bo rekel doktor A, bo pa našel enega doktorja B ali pa doktorja XY na Facebooku, od kodarkoli, pa če tudi je recimo izmišljen. Ne? Tako da ta problem potrditvenih, torej teh confirmation biasov, bo deloval seveda tudi v prihodnje, zaradi tega, ker nam sodobna tehnologija komuniciranja omogoča, da vedno najdemo nekoga, ki bo potrdil naše prepričanje. In tiste nekdanje hierarhije, avtoritete se v pogojih demokracije ne bo dalo več vzpostaviti. V redu, se mi zdi, da če kaj smo danes povedali gledalkam in gledalcem, ne, da pri epidemiji je pač tako, da ni enostavnih odgovorov in ni hitrih rešitev. Dr. Igor Lukšič, magister Sebastian Jeretič, najlepša hvala za vajne današnje komentarje. Gledalke, gledalci, to je bil boj z epidemijo, že 635. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali, kaj je bolj pomembno, vladni odloki ali ustava. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.